65 anni, quindi nel pieno delle sue forze, presidente della conferenza episcopale tedesca, dal 2012 anche presidente della conferenza Lepo pozdravljeni iz studia televizije Exodus, kjer nadaljujemo s predvajanjem v živo iz Vatikana, kjer poteka srečanje o zaščiti pred zaščiti otrok pred zlorabami v cerkvi. Sedaj vidimo tukaj kardinala Reinharda Marxa, münchenskega nadškofa, ki je tudi predsednik nemške škofovske konference. Glede na dinamiko dosedajnega srečanja bi tudi spremenil nekoliko to besedilo, ki sem ga pripravil, ampak tako zaenkrat nadaljujem s tem, kar sem pripravil. Torej, sedaj bi rad se osredotočil na transparentnost. Transparentnost ne pomeni na velika količina informacij, ampak pomeni, da so informacije tudi razumljive in sledljive. Torej, poudarjam to sledljivost in transparentnost, ki morata biti med seboj povezani. O teh stvareh vam govorim kot kardinal, ki je Nemec, in vem, da v vaših glavah imate to podobo o Nemcu, ki imamo te svoje značilnosti, da znamo ali pa da zelo poudarjamo tak red, administracijo, spise, dokumente, paragrafe in tako dalje. Zgleda, da te stvari dobimo Nemci že s svojim rojstvom. In vsakdo, ki se sooča z nami, se mora soočati tudi s temi stvarmi. Not pay further attention to it. Others, perhaps even the majority, may be opposed to all of this. Nekdo mogoče misli o tem kot nekaj, kar je pretirano. In tudi se lahko vprašamo, ali vsa ta administracija ni v nasprotju z dinamiko življenja. Nevarnost je, da administracija postavi v središče neki dosje in ne pa osebe. In da administracija ustvarja nepotrebno delo, ki jemlje moči za to, kar je res potrebno. To ni problem samo Nemcev, Švicarjev, Američanov. To je globalni problem, s katerim se moramo soočati kot cerkev. Saj nam bo to pomagalo tudi se bolje soočati s problemom teh zlorab. Koliko administracije potrebuje cerkev? Vsekakor vera ne more biti stvar administracije. Svetega duha ne moremo ujeti v neke dokumente. Molitev je močnejša kot vse mogoče administrativne procedure. One could enumerate further arguments to show administration doesn't actually fit so well in the church. Lahko bi navali še druge stvari, ki bi nam pokazali, da administracija nima veliko skupnega s cerkvijo. Ampak je res tako,
skušamo razjasniti vse skupaj. Poglejmo tele razne miselne procese. Pomislimo, kaj sestavlja cerkev, kakšen je smisel administracije, katere so tiste temeljne stvari in naloge, ki izhajajo iz tega. Tudi tu ne morem skrivati tega, kar mislim, da je pomembno. Administracija pri odgovornosti cerkve ni nekaj samo tehničnega, ampak je tesno združena s teološkimi elementi. Ima celo neke duhovne in teološke temelje. In dobro delujoča administracija cerkve je lahko velika pomoč v boju proti zlorabam. In to vam bom pokazal v naslednjih paragrafih. Cerkev ima poslanstvo na tem svetu, tako kot beremo v dogmatični konstituciji Lumen Gentium, torej luč narodov. To poslanstvo opravljajo specifični ljudje v specifičnih krajih, v specifičnih posebnih okoliščinah in je treba imeti tudi za to posebne sredstva. V tem dokumentu Lumen Gentium je govor tudi o tem, da cerkev ni samo nekaj abstraktnega, ampak nekaj konkretnega. Družbo sestavljajo hierarhične strukture, in Kristusovo mistično telo ne moremo imeti za dve različni stvari, ampak različni. Všeč mi je stavek kardinala Roberta Bellarminija, ki pravi, da cerkev je vidna kot Beneška republika v tistem času, pred stoletji. Torej, tukaj želi povedati, da je cerkev obenem duhovna resničnost kot konkretna, ki potrebuje vse te človeške stvari, kot so tudi, na primer, administracija. To pomeni, da dejanja cerkve v tem svetu niso samo neka duhovna dejanja. Če ne upoštevamo te posvetne zakone sveta, ne upoštevamo vse resničnosti cerkve. Govoriti o skrivnosti cerkve ne pomeni govoriti o nečem, kar je nad cerkvo, ampak nekaj, kar je v cerkvi. Torej, kaj je cilj te administracije, cerkvene uprave? Tam so zbrani različni ljudje, ki
ki delajo za skupno poslanstvo cerkve, je treba poskrbeti tudi za materialne razsežnosti, vse, kar je treba zgraditi, poskrbeti za plače teh ljudi, neskončno seznam. Vse to pa je zato, da bi uresničili vse dejavnosti, ki izhajajo iz poslanstva cerkve. Potrebna je torej administracija, ki je resnično usmerjena na poslanstvo cerkve in na principu pravičnosti. Administracija standardizira procedure in procese, zato da ni treba vsakokrat vprašati, kako nekaj deluje, kako se je treba odločiti. Treba pomaga, da bi ne izpustili pomembnih stvari, zagotavlja zanesljivost in verodostojnost. Administracija objektivira in ustvarja zakone in pravila, tako da se lahko prepreči pretirana subjektivnost. Tako administracija pomaga, da tudi neke razsodbe niso sad nekega trenutnega počutja nekoga, ampak da so res sad nekega globljega razmisleka. Administracija tudi kaznuje pregreške proti skupnemu dobru. Nasplošno administracija stabilizira sodelovanje med različnimi ljudmi znotraj neke inštitucije. Tako torej vse to organiziranje preko administracije pomaga torej temu skupnemu splošnemu delovanju. Torej administracija je lahko tudi zelo mogočna. To, kar dela ali ni dela, ima pomembne posledice na to, kar se lahko naredi v skupnem delovanju ali pa ne. Administracijo se lahko tudi slabo uporablja. To se zgodi, kadar administracija pozabi, da je v službi ljudi, ki živijo skupaj. Problem je, kadar se administracija skrbi samo za sebe. Takrat pride torej do zlorabe oblasti strani administracije. No, v tem primeru tudi v primeru teh spolnih zlorab do mladoletnih ali šibkejših ljudi lahko rečemo, da je prišlo tudi do zlorabe moči strani administracije. Dosjeji ki bi lahko pomagali zaslediti krivce, ali so v nekaterih primerih bili uničeni ali pa sploh niso bili ustvarjeni. Pravice žrtev so bile poteptane, so bile prepuščene presoji posameznikov.
and bringing mankind closer to God, but on the contrary, violated these aims. Now at the very latest, this highlights a difficult dilemma. On the one hand, administration is required to fulfill the mission of the church, and on the other hand, po eni strani vidimo administracija, ki naj služi poslanstvu cerkve, po drugi strani, kako smo videli, kako lahko prav škoduje temu poslanstvu. Čemu naj posvetimo pozornost? Potrebujemo administracijo, ki naj utelesi to, kar želimo resničiti kot cerkev. Ni samo neko sredstvo, ampak tudi simbol te edinosti med ljudmi in z Bogom. Administracija mora se zgoditi na takšen način, da se ljudje preko administrativnih procedur čutijo sprejete, da bi preko teh procedur se čutile poslušane in da je tudi prostor za njihove kritike. Tako bi naredili korak naprej pri tem, kar pomeni ljudi povezati med seboj in z Bogom. Tukaj torej vidimo to teološko poslanstvo cerkve. Kako je pomembno, da naj cerkvena administracija deluje na takšen način, lahko vidimo je razvidno prav iz te problematike, s katero se sedaj soočamo. Tudi danes sem bral kakšno pismo teh žrtev, kjer se vidi, kako administracija je tudi pripomogla k temu, da ni prišlo do rešitve. Če hočemo, da naj administracija deluje v isti smeri, kot je poslanstvo cerkve, je potrebna torej transparenca in sledljivost administrativnih procedur. In to je, če se ve, kaj je kdo naredil, kdaj, kako, zakaj, kaj je bilo sprejeto, zavrnjeno ali dodeljeno. Tako ljudje, ki skrbijo za transparentno administracijo, lahko pomagajo razkriti neprimerno ravnanje. Encountering the administration are not faced with an anonymous, incomprehensible power structure, but can exercise self-determined control over administrative procedures. They are not mere objects of administration, ljudje niso samo predmet administracije, ampak se lahko doživijo kot subjekt. Zato je pomembno, da se pogovarjamo tudi o tem, kako razviti administracijo v tej smeri. Violations of pontifical secrecy, as well as ruining the reputation of innocent priests of the priesthood and the church as a whole through false accusations, if these are spread. These objections to traceability and transparency are not particularly forceful, I think. Every objection based on pontifical secrecy Sedaj pa govori o nekaterih pomislekih o tem, kako gledate transparence in te prozornosti in sledljivosti. Naprimer,
Naprimer, ko se gre za papeško skrivnost ali na primerih, ko so bili nekateri duhovniki po krivem obtoženi. Mislim, da se to da rešiti na drugačen način. Treba je torej razviti neko javno in dostopno proceduro, ki pomaga razrešiti vse te primere. Transparentnost ne pomeni spodbujanje kritike in širjenje nepreverjenih informacij. Te standardne procedure naj določijo, kdaj in kako naj bodo obveščene javnost in vatikanski uradi in druge organizmi, tako da je vse to potekalo na čim bolj primeren način. Support from relevant experts from outside the church. What is decisive is always the personal attitude of those who work in to, kar je nepomembno, je vedno, na koncu pa je seveda zelo pomembna drža tistih, ki delajo znotraj administracije, njihova osebne pristop do teh stvari. In tukaj tudi vprašanje kontrole drugih ljudi. Smo pripravljeni, da nas tudi drugi kontrolirajo. Practice and learning. However, in view of the urgency of the topic, the most important measures should be initiated immediately. Glede na problematičnost teh vprašanj, se vidi, da moramo torej nekaj ukrepati, ne? Each and every one of us can almost immediately establish contact and exchange information via Facebook, Twitter, etc. Zdaj govori o teh družabnih omrežjih preko spleta. Je dosti, ko se lahko spostavimo v hipu v stiku s komerkoli. Je težko tudi ločiti, kaj je pomembno ohraniti za nas, kaj pa deliti. Torej, transparenca tudi pri cerkvenih procesih. This would represent a lack of transparency in relation to the specific actions. Tukaj govori o primerih, katerih bilo nevarnost, da ko pride lahko do nevarnosti, da ni dovolj transparentnosti. But the civil law, the administration of civil law is better than ours. That's not good. The church must not operate below the quality standards of tukaj torej cerkev tukaj razmišlja o tem, da cerkev ne sme delovati, torej pravni sistem cerkve ne sme delovati slabše od civilnega.
public announcement of statistics on the number of cases and details thereof as far as possible. Sporočanje javnosti glede števila teh primerov in podrobnosti tudi po civilnih zakonih. Ja, vsakršno prikrivanje spodbuja ustvarjanje teh teorij zarote o neki organizaciji, ki nekaj skriva. V naši kulturi vsako prikrivanje ne prinaša nobene koristi. Korektne sodne prakse tudi pomagajo k reševanju, k transparentnem reševanju teh situacij. Ljudje bi morali vedeti, kako se lahko pride do neke sodbe, potem, ko se je naznanilo torej neki zločin. Torej, če pogledamo na vse to vprašanja, ki jih obravnavamo na tem našem srečanju, je jasno, da transparenca in sledljivost so samo ene izmed tematik, ampak tudi pomemben, če hočemo priti spet do neke kredibilnosti. Nevertheless, one should always be aware that traceability and transparency are also extremely important beyond the context of abuse. Transparentnost in sledljivost so pomembni tudi za druga področja, ne samo za zlorabe, tudi na področju finančnih transakcij je tudi lahko problematično v cerkvi. Mislim, da se moramo naučiti, kaj so naše odgovornosti v škofijah in tudi v Vatikanu. Moramo videti, kaj treba storiti, zato da pridobimo spet verodostojnost. Naredimo pogumen korak v to smer. Upam, da to srečanje pomeni ta naš pogumen korak naprej. Hvala.